Danes v Pomurskem dnevniku kruto ravnanje štiri nožci. 15. Prešernov pohod. V Veliki Polani številni dogodki. Sneg povzroča preglavice. Vreme jutri oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni. Po zastrupljanju psov pred nekaj tedni Prlekijo pretresa nov primer krutega ravnanja štiri nožci. Aktivisti za zaščito živali so na njivi v Branoslavcih odkrili več mačjih trupel z odrezanimi glavami. V središču policijske preiskave naj bi bila sestra in brat, mačkam naj bi glave rezala ženska, moški pa naj bi ji v nekaj primerih celo pomagal. Prve vesti o obglavljenih mucah je v Branoslavcih preverjal Žvinko Žigart iz Društva za dobrobit živali Anima. Sledi je iskal na tej njivi za naseljem, kjer naj bi bila mačja trupla zakopana. Prosil sem za motiko in sem šel tam približno, kje je rekel. Prva je bila glava, malo naprej pa je bila glava, pa trup od muce. Ne? In takrat, ko sem drugega odkopal, sem poklical policiste, vprašal, če je bil ta pa ta tam. So potrdili, da je, in sem rekel, da dokazi o njegovih izpovedih so. Aktivist za zaščito živali nam grozovite prizore pokaže na telefonu, s katerim je obglavljene mačke fotografiral. Na tej sliki je glava in trup osebe, kar tudi potrjuje na primer slika, ki je tukaj, ko smo odkopali, da je to odsekano. Ne? To je odsekano, to je muca, to je pa glava. Ne? Mačkam in celo psom naj bi glave za stenami te hiše in gospodarskega poslopja odrezovali več let. Okolica pa je v nehumanem početju izvedela šele po sporu brata in sestre, ki živita pod isto streho. 63-letno žensko, ki naj bi obglavljala mačke, je policiji prijavil kar njim brat. Prekipelo mu je, ko naj bi glavo odrezala tudi njegovi mački. Policija zdaj v preiskavi ugotavlja, kakšni sta bili pri domnevnem kaznivem dejanju pravzaprav vlogi brata in sestre. Moški naj bi namreč v nekaj primerih ženski celo pomagal pri obglavljanju. Policisti smo prejeli prijavo glede obglavljene živali. Zadevo evidentiramo kot kaznivo dejanje mučenje živali in je še v fazi zbiranja obvestil. Za kaznivo dejanje mučenja živali sta predvidena denarna kazen in zapor do enega leta. A kot pravijo v društvu Anima, je kljub številnim dokazom mučenje živali mnogokrat težko dokazljivo. Dokler bo zakonodaja tako ohlapna, pa s takimi luknjami kot je, je to nemogoče pošlihtati. Ne? Sicer ljudje določenim zelo veliko jih posluša, zelo veliko, ne vem, enostavno hočejo pomoč, sprejmejo pomoč. Nekateri te pa odslovijo oziroma bomo, ampak od tega ni nič, ne? Ob zastrupljenih psih, obunčanih in odvrženi psički v zaprti kartonasti škatli v lokavcih je obglavljene mačk še tretji primer krutega ravnanja živalmi v le nekaj tednih. Društva iz Tešanovec jutri ob kulturnem prazniku pripravljajo tokrat že 15. jubilejni Prešernov pohod. Več o samem pohodu nam bo povedal Branko Recek, nekako organizator samega pohoda. Lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljeni in še lep pozdrav vsem vašim poslušalcem oziroma gledalcem vaše televizije. Če za začetek mogoče pojasniva leto že 15. Prešernov pohod, kako ste sploh prišli na idejo, da bi pa ob kulturnem prazniku pripravili pohod? Ja, pred 15 leti smo se v nogometnem klubu Tešanovci odločevali, kaj bomo še dodatno, kako dodatno pripeljati denar v sam klub, ker društvo ni imelo zadost denarja in smo se odločili za pohod. Zbrali sem prav termin 8. februar, ki je kulturni dan in slovenski državni praznik in smo tako ga tudi imenovali Prešernov pohod. Bili takrat nas je bilo pet organizatorjev oziroma pet aktivnih članov, ki smo sodelovali. Žal od tistih sodelujem samo še jaz danes. Drugi so se odšli malo stran ali pa nekatere tudi žal so pokojni. Torej jutri že 15. Prešernov pohod. Mogoče, če poveva, kje bo zbirališče, kako dolga pot čaka pohodnike, zdaj bo lahko rečeva idiličen pohod.
Tako je. Mi bomo se zbirali, začeli zbirati v Težanovce izpred vašega gasilskega doma. Se pravi, od 8.30 naprej že zbiramo prijave, tako da vsi pohodniki, pohodnice, katere so namenjene na ta pohod, lahko že prijejo okoli pol devetih pred vaš gasilski dom. Tam bo jih pričakali vsi, ki zbirajo prijave in to bo trajalo nekje do desetih. Ob desetih bomo imeli pozdrav vsem pohodnikam, pohodnicam in od takrat se bomo odpravili tudi na pohod, 11-kilometrski pohod v okolici Tešanovec, s tem pa, da bomo se tudi pojavili na Jelovškem bregu, kjer bomo naredili kratko proslavo ob kulturnem prazniku. Za pohodnike bo poskrbljeno tako s toplo pijačo, hrano, na koncu pa jih čaka tudi zabava. Tako je, da še prej povem, da je štartnina 7 evrov za odrasle, 4 evra za otroke. Med samo potjo oziroma na progi bosta dve okrepčevalnici. Ena okrepčevalnica bo nekje po 4 km, druga na 8 km na Jelovškem bregu, kot sem že prej omenil, takrat spontana proslava, kjer se bomo družili ob Vinotoč Pasero, letos je gostitelj naš Vinotoč Pasero, že zdaj se jim zahvaljujemo in po tej kratki poslavi, ki je pol ure, ko bo trajala, se vrnem nazaj v vaš gasilski dom, kjer bo pa ta zaključni del, kjer bo tudi neka vrste zabave z Duno Stalgrijo oziroma Tešanovskim Mišokovačem. Prav, najlepša hvala vam za obisk v našem studiju in seveda uspešno izpeljan pohod. Hvala tudi vam in vabljeni na pohod. Velika Polana je rojstna vas pisatelja Miška Krajnca. Ob 110. obletnici njegovega rojstva bodo zato letos pripravili vrsto dogodkov. Med njimi simpozij in znanstveno akademijo. Izdali pa bodo tudi Krajnčevo še neobjavljeno delo. V osnovni šoli v Veliki Polani so včeraj odprli novo, povsem opremljeno knjižnico za potrebe učencev in krajanov, ki omogoča različne prireditve. Prva faza knjižnice je bila vezana na energetsko sanacijo osnovne šole. Takrat smo zagotovili tudi ostrešje in dejansko gradbeno pripravili vse za vzpostavitev knjižnice. To pomeni uredili zidove, uredili elektriko, vse ostalo. Ta faza, ki je pa potekala lansko leto, je pa bila faza opremljanja te knjižnice, vezane tako na računalniško opremo, barvanje, nakup knjižnih polic, pulta in vsega, kar je potrebno za današnjemu času primerno knjižnico. Kljub temu, da se knjižnice nahajajo v prostorih osnovne šole, pa ni namenjena samo njihovim učencem. Knjižnica je v tem prostoru knjižnice se izvajajo različne dejavnosti. Eno je šolska knjižnica, drugo je splošna knjižnica, potem je pa še tu prostor tako za uporabo za potrebe prostega dostopa do interneta, kot tudi prostor za izvedbo raznih kulturno-literarnih dogodkov in pa potem kotiček za naše najmlajše, kjer so tako literatura z področja vrtčevske dejavnosti. Nova knjižnica, urejena v okviru energetske prenove objekta, je velika 300 kvadratnih metrov. Investicija v te vse faze do sedaj skupaj, prostor, ko ga sedaj vidimo, je nekje 80 tisoč evrov. Skozi celo leto se bodo v občini Velika Polana zvrstili dogodki ob obeležitvi 110. obletnice rojstva pisatelja Miška Krajnca. Jesen bo pa tisti dogodek septembra, simpozij za slavnostno akademijo, kjer bomo na nek način skozi predstavitve življenja skozi oči obeh sinov, kot tudi različnih književnikov predstavili življenje Miška Krajnca in na eni strani tudi izdali še njegovo neobjavljeno knjižno delo in s tem dodali še en kamenček v zelo njegov bogat knjižni opus. Pri vseh aktivnostih z občino sodelujejo Društvo slovenskih pisateljev, Osnovna šola Miška Krajnca, Kulturno društvo Miška Krajnca in Društvo Štrk Slovenija, vsi iz Velike Polane, pa tudi Javni sklad za kulturne dejavnosti in drugi. Svetniki občine Cankova so se včeraj sestali na 16. redni seji občinskega sveta, na kateri so med drugim potrdili mandat novoizvoljenemu članu občinskega sveta Jožefu Horvatu. Obravnavali so tudi osnutek predloga odloka o proračunu občine Cankova za leto 2018 ter obravnavali in soglasno sprejeli sklep o pomoči novorojencem v občini Cankova. Upravičenec sprejme ob rojstvu otroka darilni bon v vrednosti 150 kako do zdaj in pa darilo večini 50 evrov, to je ta vonkiš oziroma pošter, kjer napišemo v tega otroka ime. Sneženje, ki je zajelo tudi Pomurje, je povzročalo nemalo preglavic na pomurskih cestah. Policija zato poziva k previdni in strpni vožnji.
Danes jutraj, nekaj minut čez pol šesto uro, se je na cesti Martjanci-Vaneča zgodila prometna nesreča, v kateri sta trčila avtobus in osebni avtomobil. Kot so sporočili iz policijske uprave Murska Sobota, je prometno nesrečo povzročil voznik osebnega avtomobila, ki je na zasneženem vozišču izven naselja Vaneča izgubil oblast nad vozilom. Nato ga je zaneslo na nasprotni vozni pas v trenutku, ko je iz nasprotne smeri pravilno pripeljal voznik avtobusa s 35 potniki. Zaenkrat o telesnih poškodbah ne poročajo, zoper voznika osebnega avtomobila pa bo sledil ustrezen ukrep. Ob poslabšanih voznih razmerah policisti voznike pozivajo k previdni in strpni vožnji. Na pot se odpravite pravočasno z očiščenim vozilom in ustrezno zimsko upremo. Vozite na ustrezni varnostni razdalji in prilagodite vožnjo razmeram na cesti. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo o usodi murinih nepremičnin. Preverite, kaj to pomeni. Več torej na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo večinoma oblačno, ponekod na severovzhodu bo predvsem dopoldne še rahlo snežilo, sneg bo prehajal tudi v dež. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh pa v nadaljevanju? Danes nas je zajela pošiljka snega, temperature so se gibale okrog 5 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili minus 2 stopinji, v Radencih in Murski Soboti nič stopinj in v Lendavi 1 stopinjo Celzija. Jutri bo večinoma oblačno, ponekod na severovzhodu bo predvsem dopoldne še rahlo snežilo, sneg bo lahko prehajal tudi v dež. Popoldne se bodo ponekod oblaki prehodno trgali. Najnižje jutrene temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od nič do ena, dnevne pa okrog 7 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno. Predvsem v zahodni in v srednji Sloveniji bodo občasno rahle padavine, po nižinah v notranjosti bo večinoma rahlo snežilo. Količina padavin bo majhna. V soboto bo na primorskem delno jasno, pihala bo šibka burja. Drugod bo sprva pretežno oblačno in po večini suho, popoldne se bo ponekod že jasnilo. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 3 do minus 2, dnevne pa od 3 do 6 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin na naši spletni strani. www.tvideja.si. Nasvidenje.